Danes se bomo, prejšnji teden smo malo več govorili o znanstvenih meritvah, danes se bomo pa prestavili mogoče malo na drugo plat okoljskega učenja, bolj plat povezovanja ljudi z naravnim okoljem, mogoče tudi estetskega doživljanja ne narave, kar. Ki tudi ponuja prostor za okoljsko učenje, mogoče, verjetno, posebej takrat, ko se tudi kakšna težava s sobivanjem z naravnim okoljem pokaže, ali so to naravne nesreče, ali so to velike zveri in kaj naredijo. Ne vem, mogoče bomo kaj slišali o tem danes več o Marijete. Z nami je Marijeta Marinčič, ukvarja se veliko s fotografijo, kar, o čemer bomo tudi slišali in tudi videli kakšne lepe fotke. Je pa z izobraževanjem odraslih povezana tudi kot mentorica študijskih krožkov in sicer se ukvarja z naravno in kulturno dediščino Zgornje Pivke v študijskih krožkih. Več o vsem tem pa nam bo kar sama povedala. Pozdravljena, Marjeta. Pozdravljena, tudi vsi ostali lepo pozdravljeni. Zapravo veselim takšnih manjših publik. Pravzaprav značilno študijskih krožkov in je to pravzaprav idealna stvar, ne? Zakaj? Zaradi tega, ker si lahko bolj v direktni komunikaciji in lažje tudi slediš ljudem. No, jaz sem prav vesela, da ste me malo izbezali iz te cone udobja, ker že nekaj časa zares nisem na tak način pripovedovala, ampak za začetek bi morda se nekako dogovorili, kako bo vse skupaj potekalo. Hvala vam za pozornost, ki mi jo boste namenili vaš čas, kajti jaz ne bom pripovedovala in vam kazala samo svojih fotografij. Želela vam bi predstaviti svojo življenjsko zgodbo. Zgodbo, ki je povezana od začetka pa do zdaj nekako z naravo in z vsemi ostalimi stvarmi, pa tudi seveda izobraževanja, ker sem po poklicu pač učitelj. V prvem delu bi vam povedala to celostno zgodbo in boste z menoj sledili prezentaciji. Skušala sem jo pripraviti tako na najbolj ilustrativen način, da boste ob tem tudi malo užili področje, kjer se nahajamo, vas pa že zdaj vabim, da kdaj pridete tudi v naše konce. V drugem delu bi pa mogoče, oziroma na koncu, se malo več posvetili tudi temu, kaj se vam bo ves čas porajalo po glavah, oziroma kaj imate že pripravljena vprašanja. Vem, da je ponavadi to, ko pademo v ta vprašanja, lahko zelo naporno, tako da mogoče eno vprašanje vsak je super, pa da se ob tem malce razgovorimo. Ema, hvala za te spodbude. Če bo na začetku malo potrebno počakati, vas pa prosim za potrpežljivost. Strinjate? No, pa pojdimo vsi skupaj iz te cone udobja, ki je potrebna tudi, ko opazuješ naravo. Jaz bi rada samo preverila, če to vidite vsi. Ja, In vse če je v vse v redu. redu. Ok? No, tako. Začela bom z gospodom, ki ga vsi zelo dobro poznamo, in sicer z gospodom Partljičem, ki je v našem okolju živel nekaj časa z nami, ko je pisal tole knjigo Usodna privlačnost. Takrat sem pravzaprav prvič pripravila tudi razstavo Medvedja. Pa ne toliko zaradi tega, ker bi jo sama želela, ampak zato, ker je bil tako poseben trenutek, ker je o teh medvedih tudi pisal pri nas, da je bilo to čisto spontano. Zares je v tem skrita prispodoba našega razumevanja vzgoje in izobraževanja, torej vrednot družbe. Vsi vemo, kaj je prav, v praksi pa včasih tudi ne funkcionirajo stvari, ampak zaradi ljudi, ne vsebin. Tako da, kadar se povezujem s pravimi ljudmi oziroma z ljudmi, ki mi prekrižajo pot, tako kot zagotovo vi danes, se rojevajo nove zgodbe. In tako sem tudi v izobraževanju dokaj hitro ugotovila to razliko med življenjem in življenjem. Prvo je, ker ga moraš živeti in ti drugi postavljajo cilje,
Drugo pa bolj temelji na tem aktivnem opazovanju, prilagajanju, skratka, oplemenitvenju na svoj poseben način, s katerim ga popestriš sebi in posledično tudi drugim. Da ne govorimo o tem prenosu mladim. In to je bil ta težji način v mojem življenju. Mogoče takole za začetek, seveda malo predstavitve, kdo sem. Zdaj imam samo malo težav s premikom slajda. Aha, mogoče Ja. spodaj na puščico ali pa z Ja, evo, tipkovnico. točno. Evo. V redu, v redu. Hvala. Sedim tudi na svojem računalniku, zato da mi je lažje, tako da se malo opravičujem. Sama sem po rodu Vilharjeva. In ko slišite pesem Lipa zelenela je, Sonček čez hribče gre in druge te, potem je to, da z Miroslavom Vilharjem imava skupne prednike. Ravno soboto smo pripravili čudovit pohod po njegovih poteh, tako da vabljeni tudi v to smer, kar se dogaja skozi študijski krožek. Način družinskega življenja smo si ustvarili med medvedi. Rada poudarim pod notranjskim snežnikom, ker snežnik ni samo notranjski. Poučevala sem prvih 20 let, vmes pa sem si razvijala povezavo med turizmom in fotografijo. Nato sem si začela sama postavljati cilje, razvijala inovativne pristope povezovanja ljudi in vsebin okolja z ljudmi od vsepovsod, ne samo Slovenije. Koncept je bil vedno vsebinski okvir, ki sem ga sproti oblikovala glede na starost in medgeneracijsko. Več dela, več direktne komunikacije. Z ljudmi sem se začela in želela ukvarjati direktno. Sedaj sem tudi turistična ponudnica in vodnica na tak način. Pri poučevanju sem v danem trenutku samo opazovala otroke. Veste, ko pride trenutek, da otroci samostojno delajo, potem me je nekako čisto spontano pritegnilo, kot da jih opazujem v neki drugi dimenziji. Takrat sem prijela za svoj fotoaparat, ki me je vedno še danes spremlja povsod in ujela trenutke, ki sem jih kasneje tudi preučila. Posebej, ko so sami aktivno ustvarjali ali pa si ogledovali gledališko predstavo. Jaz sem namreč človek, ki bo množica šla levo, bom šla jaz desno. In ko so otroci gledali proti odru, sem jaz gledala njih. In to mi je bil poseben užitek. In takrat sem tudi spoznavala čisto neke druge stvari, za katere sem prej mislila, da jih poznam. Kratka, pogled z drugih zornih kotov, ki spremlja danes tudi vsta to predstavitev. Zavedam se tudi moči besed, zato se izogibam besedi posebno in nenavadno, ko to ni. Kajti dostikrat v okolju ljudje rečejo, joj, ti si tako posebna, pa nisem jaz posebna. Vsi smo enaki, ne? Posebno pomeni nekaj drugega. Zato se vam še posebej zahvaljujem, da ste danes z menoj, ker moje zgodbe se vedno širijo preko manjših skupin ljudi. Se pravi, tistih, ki jih to res zanima, ali jih potem tudi uporabijo in zelo veliko takšnih ljudi potem srečam v našem okolju, ko pridejo in si potem delimo izkušnje v živo. Se pravi, vam bom predstavila svoj pogled na okolje in način našega življenja, ki je tesno povezan z naravo in je v okolju širše, prepoznavan tudi kot zelo specifičen. To, kar vidite sedaj, vidim iz svojega okna vsak dan. Od snežnika pa do Triglava. Ko se peljem proti gozdu, vidim to sliko, od doma pa snežnik. Narava je naš način družinskega življenja.
V sebi sem vedno prepoznavala veliko željo po vzgoji otrok, seveda. Na osnovi opazovanja lastnih izkušenj, vzgoja za življenje, spodbujanja interesa, z iskanjem lastne poti otroka v empatičnih razgovorih, s pravo mero količine vsebin. To se mi je zdelo še posebej v šolstvu zelo pomembno. Zanimalo me je, kako otrok vidi izzive s svojimi očmi, zakaj tako in ne drugače. Obiskala sem vse najboljše primere različnih pedagogik v Evropi, Waldorfsko, Montessori. Uporabljala sem likovno in druge terapije za pomoč otrokom pri izražanju, dodatno študirala psihologijo in menedžment. Nekaj časa sem delala tudi na Ministrstvu za šolstvo in razvijala stvari. Zato vse to, da sem bolje razumela zakonitosti narave in življenja. No, čisto po žensko moram reči, da pri vsem tem sem malo pozabljena na svojo žensko plat. In to se mi je pa vsake toliko časa malo negativno obrestovalo, ampak tako je pri teh naših ženskih stvareh. Ampak, adijo, cona udobja. V tistem trenutku, ko sem zavrtela sama sebi vse cilje in projekte, ni bilo več, ne morem, ne bom, ne vem, če bom, moram dokončati in moram priti do rezultata. In to ni bilo najtežje, to je bil zame pravzaprav izziv, ker sem ugotovila, da vsakič, ko se mi je porodila neka ideja, sem jo videla kot celota. In potem sem samo, rekla, vztrajala na tem. In se je prepuščala tudi temu, kar včasih mogoče v teh projektih ni tega momenta, da če ni šlo, sem stopila nazaj in počakala, da je ideja dozorela ali jo pa odložila. V naravi sem živela od malih nog, oče je bil čebelar, mama ljubiteljica cvetja in narave, estetika, šivilja, dedek je bil kovaški mojster, drugi dedek mizarski mojster. Skratka, vse je bilo povezano s tem, da so nas usmerjali v opazovanje okolja, izkustveno učenje, pomoč pri delu, absolutno, uporabno ustvarjalnost ter razvoj lastnih interesov. V povezavi s čebelami sem se kot zgodaj srečala z zelo nevarno platjo narave. Tako kot danes recimo rečemo, da je najbolj nevarna žival v gozdu klop, ne medved. Ampak jaz sem se srečala s čebelo, pristala zaradi nje v komi. Medved je bila redno razbijal očetove panje in tudi sam je razvil neko inovativno tehniko, da se je izognil temu. Niso pa takrat, tudi sam ni takrat gledal v to, da je treba medveda odstraniti od tu. Ampak takrat je bilo to lažje, bili so drugi časi in teh živali resnično ni bilo tako zelo veliko kot danes. Torej, vedno se je pojavljalo iskanje rešitev, ne pa umik v cono obdobja. In kot sem poučevala, sem jaz tega pri svojih kolegih videla preveč. Zato sem začutila, da to nisem več jaz. Zadihala sem, ko sem odšla po svojih poteh idej. Poročila sem se v vas Zagorje pri Pivki, in pri poučevanju nasledila svoja taščica. Rodila se nama je Špela in tako smo zaživeli družinsko življenje v gozdni hiši. V podporo moževi karieri. Tipično žensko, ne? Ampak pravi moja kolegica, tudi zelo uspešna na drugem področju, pravi, jaz samo sledim. Gre levo, grem levo, če je ja, v redu, ne? Ampak smo vse v enem obdobju, takšne je pa fajn, da včasih tudi malo vprašamo, je to nujno potrebno. Je pa res, da sem jaz v tistem času sigurno naredila največ v najkrajšem času. To je pa prav tudi mogoče neka zakonitost narave. Pa se je vrtelo, energije je bilo polno več kot danes, absolutno. Tako da je sploh ni bil problem. Jaz sem bila čutila nikoli te utrujenosti zaradi tega, ker je mož delal to z veliko voljo, svoje delo. Bolj kot hobi nam je bilo vse skupaj, ampak bilo je tudi službeno. Bila sem žena, mama, gospodinja na dveh koncih, prevoznica, učiteljica, vodja podružnične najstarejše šole na Pivškem. Popoldne in vse vikende proste pa smo se ukvarjali s tujimi gosti, z domačimi gosti. Zanje sem skrbela,
poleg družine in ostalih, ki so prihajali, odhajali, tako mimo grede. In na nek način sem tudi hotela biti samostojna, ker sem se počutila, da če se organiziram sama, da je to vse bolj tekoče, ne pod kontrolo, tekoče. V tem času se je pa rodil tudi projekt povezovanja s mednarodnimi šolami in sem našla v tej Siciliji svoj tretji dom, lahko rečem. Ta zgodba je še danes živa in živi vse čas, tako da je tudi to pač druga zgodba, ki jo tudi včasih predstavljam naokrog. Tega se nisem niti zavedala, pilila sem svojo organiziranost in vsi trije smo bili zelo aktivni. Včeraj je hodila tudi v glasbeno srednjo šolo v Ljubljano, prej v Postojno, tako da sem bila res prevoznik vse čas. Vmes sem pa doživljala veliko soočenj z divjo naravo, ker smo se v bistvu vsi skupaj zelo hitro prilagajali pogojem v naravi in podnebnim spremembam, ki so postajale očitne od 70-ih naprej in so se potiho prikradle do nas vseh. Tukaj na sliki mogoče vidite tale pogled čez Bačko dno proti Nanosu, kjer je ta vojaški poligon. Tu sem ponavadi hodila proti domu, tile sončni zahodi so takšni, da več, ko potujem po svetu, bolj vidim, da so lepši kot drugod. Pa sem človek, ki zelo rad potuje in mi to pomeni res odklop in zdravilo, ampak to je pa res. Tako da, ko rečeš wow, se ustaviš, gledaš in si čisto nemočen ob teh čudovitih pogledih, dostikrat doleti, da je že 2 uri mimo, ja, 2 uri, zdaj pa moram iti. Kako sem se pa tako zadržala, ampak tisti aparat ob meni je vedno delal svoje. Tile pogoji, ki so se spreminjali, so bili tako zelo mimogrede. Ko danes poslušam, kaj vse je na to temo, si mislim, pa vse to ni od danes, to je vendar vse čas bilo prisotno. In se mi zdi, da je bistveno samo to prilagajanje človeka na vse skupaj. Recimo primer, če je bila zima mila, z malo snega je bilo super meni osebno, zaradi vsakodnevnih voženj v službo. Ker pa je to prinašalo poleti težave z več glodavci in mrčesom, pa to že ni bilo v redu. Ne? Smo začeli to razmišljati, kaj boljše. Ja, nič ni bilo boljše, ne? Ker smo se pač, narava prinese, ti se prilagodiš in to je to. Zdaj pri nas je zelo velik problem s burjo, tako da je to še dodaten problem, ki je tukaj na tej sliki še bolj prisoten. Tudi če je malo snega, je to težava, ker to vse zapiha in zamete. Potem sem želela imeti vrt sredi gozda pri hiši, zato ker sem pač želela imeti svojo zelenjavo. To se je zgodilo samo 1 leto, ker na koncu sem ugotovila, da vzgajam na vrt košute in rovke, pa sem odnehala. In začela gojiti so naravno zelenjavo v vasi, kjer imamo pač centralno hišo, bom rekla tam. In spet, ne, ker nisem mogla tega vrta zalivati, sem se pač odločila, da jo bom začela pokrivati kopreno in na ta način je solata še boljša, ker na pivškem solata, zelje in krompir, to je absolutno primarna zelenjava. Potem se je zgodilo, da sem kar naenkrat ugotovila, da maja meseca nimamo več poletnih oblačil, ampak da imam v avtomobilu, ker sem stalno prevažala s sabo stvari, vedno oblačila 4 letnih časov. Nujno je bilo to potrebno. Večeri so postajali mrzli, dnevi tudi, se je deževalo, temperaturne spremembe so bile očitne, hitre, tako da je bilo to pač, prisiljeni smo bili v to. Če smo želeli tako funkcionirati, potem smo se morali hitro prilagoditi. V 40-ih letih, kar smo tako živeli, smo začeli živeti tam, ob sveči, kjer sem tudi pisala priprava in vse ostalo za šolo. Kasneje smo imeli plinske svetilke, danes ni problem, ker je solarna na strehi in je to lažje. Vendar smo družina, ki tudi tehniko uporabljamo toliko, kot jo potrebujemo. In večeri ob televiziji
niso več večerje ob televiziji, ampak opazovanje narave. Seveda, določene stvari pa tudi na televiziji in na tak način opažava, da tudi hčera vzgaja vnukinja. Kolikor potrebuje, mora biti pač na tekočem, ne? Tudi tako kot jaz zdaj. V teh vseh redkih trenutkih miru sem veliko krat, ko sem ostajala sama, čisto sama, ker so pač odhajali drugi na teren, stopila pred hišo, zajela sapo in tisti kratki trenutki so pravzaprav povzročali, da, kako sem začela opazovati naravo. Zagledaš spremembo, mogoče list jesenski, ki pada z drevesa in mu slediš do konca. In tako naprej. In to opazovanje je seveda bilo malenkostno in opažala sem, da drugi ne vidijo tega. Ne? In ko sem recimo rekla, ste videli, kako že listje odpada, kje pa, kako pa. Se pravi, sediš v gozdu, pa lahko tega tudi ne vidiš. Gnala me je pa potem vedno tudi želja vse skupaj ovekovečiti. Zdelo se mi je, da tako hitro beži čas, da bom mogoče enkrat pa se usedla, pa pogledala in pokazala še komu, kakšne majhne in pomembne trenutke doživljaš, ko si v naravi. Takrat sem razvijala v turizmu Kras, že ko sem zapustila osnovno šolo. Projekt Prisluhni naravi odkril boš skrivnosti. Tudi v tem smislu, kajti na vsaki lokaciji, kjer sem se znašla, sem svoj koncept gradila na vsebino, ki je bila pač tam prisotna. Zato sem tudi sodelovala v 90-ih v projektu Tempo za razvoj začetnega naravoslovja, ki vam moram reči, da mi je zelo spremenil pogled glede razumevanja sistema vzgoje in izobraževanja v celoti. Skratka, znašla sem se tam, kjer sem videla, da tako počnem in sem potem dobila še dodatne informacije, ampak v resnici so se te stvari začele spreminjati. Včasih se mi je zdelo, da sem kot ptica, ki je poletela na višjo vejo zaradi razgleda. In v resnici me tudi doma malo zafrkavajo, da jaz, če nimam razgleda, pač ne morem funkcionirati. Tako tudi zdaj, ko vidite, da pogledujem ven pred oknom, tukaj je eno čudovito drevo pred Ljudsko univerzo v Postojni in res miglja v teh čudovitih svetlobnih utrinkih, zagotovo tudi pri vas nekje zunaj. In to človeka malo sprošča in ga usmerja tudi, ne? No, in ko sem tako veliko krat sedela tudi na smreki, ki mi jo je določil mož, ne, ker to pa ne smeš, na vsaki smreki sedeti, da ne vznemirja živali, in sem tako opazovala naravo, se je dostikrat zgodilo, da ko sem pogled preusmerila navzdol, če zdaj pa odhajam, ne, je seveda pod tisto smreko bil medved, jasno, ali pa kaj podobnega. Ampak zavrtele so se mi misli, ne, kako mi je vedno govoril, zdaj pa ti se zavedaj, da tam nisi prva, ampak da je on doma in ti se obnašaš temu primerno. Ne možeš ti zdaj kar dol iti, pa ga preplašiti, ojoj. In kako se je to dogajalo. Ne? Najprej seveda, jaz sem bila presrečna, da sem sploh videla živali, ker to je res nekaj lepega v gozdu, v naravnem, v divjem okolju. In sem se seveda pri tem klikanju posvetila opazovanju te živali. Seveda sem verjetno tudi prvikrat razmišljala, a ne bi bilo fajn, da se oddalji stran od moje poti ali kaj podobnega, ampak zelo hitro sem nehala to razmišljati. Res pa je, da sem se marsikdaj, prav zaradi tega, ker sem vztrajala v tem gledanju, potem vračala skozi popolno temo, skozi gozd do svojega avtomobila. Tako je doživetje opazovanja, ne gledanja, vedno bolj prevladalo. In se mi zdi, da velikokrat se zalotim, ko gledam življenje kot motiv. To smo se fotografi velikokrat pogovarjali in res postane ta drugačen pogled lahko zelo krasna tema, no, za pogovor. Pojdimo naprej.
Opazovanje narave se mi zdi tudi tako, ko sedaj skozi študijske krožke gledam stvari, stale bolj seveda pomembna medgeneracijska aktivnost. Je pa to tako zelo zanimivo, ne, kako ljudje razumejo to besedo. V našem okolju je ta beseda, s katero se ukvarjamo že veliko časa, krasen izziv. Ne razumemo ga vsi enako. Ampak pomislite, kaj opazovanje narave pozitivnega vse nudi. Verjamem, da vsi, ki ste tukaj z menoj danes, to dobro veste. Ampak vedno je še en pogled, ki ga mogoče potem človek, ko gre sam ven, opazi. To je v naravi praktično vsakdanja aktivnost. Te aktivnosti so me včasih vprašali, pa kaj pa sploh počneš v naravi, ne? No, lahko sediš samo 1, 2 uri na travi ali pa mogoče takole, kot sem jaz čepela na reki, ampak to ni nujno, da je smreka in tudi ni nujno, da je kaj drugega. Skratka, moji razgledi so večinoma takšni. In ko se vprašaš sam sebe, kaj opaziš, se šele začne. Ker ko si moraš odgovarjati, pa to ni več tako enostavno, moraš konkretizirati stvari, ne? Ali pa še bolje postane, ko hodiš in opazuješ 1, 2 uri po neznani poti, seveda. Ko slišiš žival, ki te, ja, sploh slišiš mogoče, včasih rečejo, se tukaj ni živali, ja, jih ne vidiš, ne, da jih ni. Ampak ko se ustaviš, recimo, takole po neznani poti in si misliš, kje je zdaj ta žival, ki me opazuje in me vidi. Ampak ne da se potuhne, obstane in počaka. Tako bi se morali tudi mi včasih. Ne? Ali pa ko stojiš na razgledni točki, uro, pol, 5 minut, poglej še malo. Traja še malo in to je čudovita aktivnost, ki jo sem pri otrocih velikokrat razvijala. Ne? Ko ne gre več, ti še malo vztraje. Kaj vidiš, dokot seže pogled? In v resnici sem tudi pri poučevanju čisto vse, kar se je dalo, izvajala zunaj, izven učilnice. Ko sem s svojim soprogom srečevala z naravo, sem ohranila spoštovanje do njegovih prvih nasvetov. Naravi se ti ne sme nikoli muditi. Vedno spoštuj svoj strah pred naravo, se ne boj. Imeti strah pred naravo je dobro. To ni nič slabega, to je pravzaprav čisto človeška lastnost in nagon in to je v redu. Tudi živali imajo svoj strah, še posebej v naših gozdovih, ker imajo v zapisu živali, da se živali tudi odstreli. In seveda večno, ne, večni nasvet, imej potrpljenje. To, kar misliš, da moraš ta trenutek odgovoriti, narediti, jutri zjutraj boš drugače videl in boljše boš to izpeljal. No, seveda, tudi sama sem prevečkrat pritisnjena na fotografski sprožilec. V dobi analogne fotografije je bilo to predrago, ampak zelo poučno. Ko opazuješ, so besede mojega profesorja fotografije, je najboljša fotografija tista, ki je ne narediš. Tudi meni se je tako dogajalo. Tako da sem se dostikrat spomnila na tale rek, zelo dobro velja in ga zelo spoštujem, ker je najtežja aktivnost v naravi ta, da, ako želiš seveda fotografirati, da moraš najprej opazovati, šele potem fotografirati. In to dostikrat zamudimo. Še posebej v našem okolju se včasih malo pohecamo, ne, da smo kot narod, ki pride na obisk s fotoaparati in klika, klika, pa sploh ne vedo, kje so. Ne? Tako da najprej opazuj, potem fotografiraj ali pa beleži kakorkoli. Zamudiš samo, če ne opazuješ. Ne. Jaz sem pri sebi ugotavljala, ne, ko sem razmišljala, da bom naredila veliko fotografij, pa da zaradi tega česa ne bom zamudila. Ne, zamudiš samo, če ne opazuješ. Ker si tudi sama krepim zdravje s hojo,
Imam vedno aparat pri sebi. Mogoče zdaj v zadnjih letih malo manj. V koroni sem pravzaprav najmanj fotografirala, kar je bilo čudno, ampak v resnici, kadar narava trpi, smo, se mi zdi, najbolj povezani z njo. Tudi v času žledoloma, jaz vam povem, par fotografij imam svojega vrta, sicer pa nisem tega zmogla. In se mi zdi tako tudi prav. Se pravi, da gledaš neke prednosti bolj kot to, kar ni prednost, v bistvu, kakorkoli že. Tako sem na nek način med to hojo prišla v to dimenzijo slučajnih srečanj z divjadjo, kar je postalo tudi bistvom mojih fotografij. Ko sem za možem takole hodila po gozdu, sem se učila predvsem potiho hoditi in ne vznemirjati živali. Moj mož je profesionalni lovec v lovišču in večino časa se posvečajo raziskavam živali, tako da je tisti del, ki nam nobenemu seveda ni prijeten, pravzaprav neka posledica tega, da narava česa tudi ne zmore sama. Zato velikokrat uporabljamo besedo, da je naša dolžnost rešpekt do narave, s katero sobivamo. Ne toliko ta beseda spoštuj naravo, je že tako neslišna, da ko uporabljamo ta rešpektirej, pa to naravo, se jo bolje sliši, opažam. Gremo še malo naprej, seveda, ko opazujemo takole sledi in ko opaziš tudi vse tiste jutranje trenutke, ki so v gozdu, seveda najlepše, je vedno, prav vedno, pravilo številka ena varnost. In tudi pri vseh teh opazovanjih, o katerih veliko gotovo slišite, ko se opazuje naravo, ko si v naravi, ko pelješ nekoga opazovati, to je prva stvar. In velikokrat se to zanemarja iz želje po, saj vemo, čemu, ampak v resnici naj ne bo ta komercialna plat bistvo. Bistvo je, da ti spoznavaš, se izobražuješ o naravi, potem pa, ko še vidiš, ko še fotografiraš, je to dodana vrednost, ne obratno. Druga stvar je ta mir in opazovanje. Ko se ti počutiš varen v gozdu, pa nikoli zares to ni, no? Ampak v resnici narava je pač nepredvidljiva in s tem seveda živimo. Ampak ta mir, to opazovanje, ki ga dosežeš predtem, ko si sam, je pa res nekaj najlepšega. Ne, mož Miri pravi, še eden je v naravi preveč. Ampak v resnici je to tako, zato sva se zelo zverzirala pri tem, kadar greva skupaj, da mu zelo sledim v teh stopinjah, ko hodiva, in potem seveda vidiš, slišiš, opaziš, dostaviš, tako da je to krasno, tako da lahko tudi sama, recimo, drugače pristopam k tej naravi. Seveda je tudi tole, ne? Kot sem že prej rekla, ko vidiš žival, počakaj, da žival prva odide po svojih poteh. Ko jo preplašiš, se to potem, ko živiš vsak dan z njo, vidiš, kako ta žival potem reagira. Naslednjič ne bo prišla korajžno ven v tvoj prostor, ampak bo že vedela, da tam nekaj je drugače, kot je bilo mogoče prej. Neslišen, počasen umik je tudi tisto odgovor, ko vedno sprašuje, kaj pa če ga zagledaš. Samo to je pa res, da na naravo ne moreš ti vplivati. Ko recepta ni, kaj boš naredil, ko gre medved proti tebi. Recepta ni, ko se zgodijo ta bližja srečanja, ki se končajo tragično. Recepta ni. Tako kot ga ni v teh dogodkih zadnjih, ki smo jim bili priča, hvala Bogu, pri nas teh problemov tokrat nismo imeli. Ampak to je nekaj, kar čutimo seveda vsi skupaj z vsemi. Ne? Prihajam zdaj nekako na tista bližja srečanja, ko so se zares začela spontano. In dostikrat me vprašajo, pa kje si ti, ko se dela, da si vse to videla, ne?
V resnici jaz nikoli nisem sedela, ko sem fotografirala medvede. In s tem sem imela zmožen problem. Zaradi tega, ker jaz sem želela se spontano srečevati z divjadjo in z naravo, ne čakati nanj, pa tudi v njegovi bližini. Ne? Veliko krat so bile dileme, zdaj, a je dobro, da imam objektiv na foto. Ne. Sploh ni problem objektiv. Problem je priložnost, ne objektiv. In problem je, oziroma izziv je ta, ne problem, ne? Ko se ti znajdeš tukaj. In ko jaz sem recimo v prvih srečanjih takole se približala medvedu, to ni bilo, da sem se jaz njemu, ampak sva se znašla tam. Jaz sem zaslišala pač nekaj in on je prišel ven. In ko sem jaz tukaj obstala, in verjemite, da sem tukaj pred njim stala nekaj časa, ne da bi fotografirala in opazovala, kaj bo sam storil, ne, so se pač dogajala ta srečanja spontano. Jaz veliko krat rečem, da v bistvu sem srečna zato, ker so se ta srečanja tako odvijala. In tudi naslednjič, ko sem šla po cesti, ko je šel po svoji poti, sem pustila, da je šel naprej po svoji poti. Ampak v različnih letnih časih se tudi narava seveda obnaša drugače, ne? Ko zagledaš takole sledi v naravi, ne boš še ti naredil svoje sledi tam čez, ampak boš pustil, da živali delajo svoje poti, ki se jim križajo. In je to zanimivo potem, ko lahko v tem letnem času opazuješ premik živali, kako se obnašajo. In to je bilo potem tisto bistveno, kar se je začelo odvijati, kar je bilo, seveda, pritegne te, ko začneš srečevati živali in potem te zanima vedno bolj. Ni bil to tisti nagib, zdaj bom pa dobila čim več fotografij, sploh ne. Ne? In to je bilo pri meni potem tudi malo, ker jaz sem bila na nek način tako zelo lokalni patriot, kar se tega tiče, da sem bila zelo ljubosumna na svoje trenutke in šele kasneje sem predihala to, da je prav, da te stvari tudi malo širše pokažem, no res. Ampak tako spoznavaš vedenje živali in to je v naravi ključno. V naravi je ključno, da ti spoznaš, kako se narava vede. Seveda v tem času, ko smo mi tu, prej in pol se tudi drugače obnaša in starejši ljudje so nam to vedno govorili, starši pa sploh, ampak mi smo zdaj tu in to je v bistvu to, kar lahko storimo sami. Ne? Tako sva se s hčerko vsak dan sproti, tudi ko je bila zelo majhna, ker ko je bila stara en mesec, smo mi v bistvu že začeli živeti v tem okolju, smo se učile te neslišne hoje po gozdu, potem pa seveda teh vedenjskih značilnosti. To pomeni, da počepneš z otrokom, mu razlagaš, poglej tam, ga začneš usmerjati in zelo hitro vidiš, da otroci več vidijo kot ti in tudi drugače. In potem je dolžnost, ne, da potem ti to spodbujaš, ne da učiš, spodbujaš. Meni je bil največji užitek ravno to, da sem se od otrok učila sama. Tudi tam, kjer sem bi lahko rekla, no, da že vse vem. Ni to res, nikoli to ni res in to tudi absolutno ne sme prevladovati nikoli, da se predavajo stvari otrokom, ko šele spoznavajo naravo. Tako je sobivanje nas z naravo, recimo, in vseh, ki so prihajali okrog nas, postal vsakdanji projekt. Predvsem, da se ekosistema ne vznemirja. Dovoljeni so bili naravni zvoki, ne umetni. Tako daleč smo šli, da smo se tudi, da sem se tudi organizirala, kako bo aparat, ki je bil takrat pač dober, ampak preveč slišen, manj slišen, potem, ko jaz to pač povzročam. V tem času je tudi pomembno, da človek razume, da človek razume nekako to slišnost, ki jo prinaša veter. Se pravi, da če tebi veter piha v hrbet, te bo žival slišala manj, takrat se umakneš, ne pa obratno. Naslednje fotografije bom malo hitreje šla čez, pa mogoče sam kakšen komentar vmes.
Veliko debat in tudi v družinskih je bilo na temo krmljenja živali. Živali v gozdu se zadržuje na ta način. In zanimivo je, veliko krat, ko mogoče slišite v tudi medijih, ne, to krmljenje medvedov. Krmljenje je mogoče bolj prašičev in jelenjadi zaradi tega zadrževanja, da ne povzročajo težav na poljih ob vasi. Medved rad stika in hodi tam okrog, kjer pač ve, da najde. Zelo hitro se uči. In zelo hitro pride nazaj, če bi kdajkoli vrgli ogrizek iz hiše ven, to je samo enkratno početje in večkratne težave. Tako da si človek kar misliti ne more, ne? Seveda je to zver in kadar se takole usede, je seveda kot ena plišasta žival, ki jo najrajši odnesu domov. Ne? To ne bi nikoli storili, imamo pa o tem veliko zgodb, ker smo tudi doživljali te trenutke, ko je, so medvedko po nesreči odstrelili, pa so mladiči ostali, kako zdaj s tem. No, ampak tukaj se pa že bližamo temu pogledu medvedjemu, ne? Ko vse živali praktično vse čas so pozorne na to, kaj je okrog njih, kaj se dogaja, zato da pač ostanejo žive na koncu koncu. To je pač nek boj za preživetje, kjer se strelja, ker živali imajo to zapisano. Jaz se spomnim dogodkov v Kanadi, ko sem raziskovala te stvari, ampak ker so tam parki in streljanja ni, je obnašanje živali tako zelo različno, da kar težko razumeš. In v to sem se malo poglabljala tam, tako da je to zelo zanimivo. Kot kako medved gleda, bi človek rekel, da prav hinavsko gleda, ampak on to gleda zato, ker tebe ne vidi tako, kot mi vidimo sebe, jasno, ne? In ta vidik, da vidi vedno nekoga drugega kot rivala oziroma nekoga, ki mu lahko tisto hrano tam odnese, potem je treba to razumeti, ne? In seveda, če bi kakorkoli se čutil ogrožen, bi se branil normalno, ne? Zdaj, kdo tukaj zmaga, je jasno, tako da tukaj ni tega dvoma, ampak v vsakem primeru tu gre bolj za opazovanje. Zdaj, ko vam kažem tele fotografije in tudi vnaprej, vas lepo prosim, da razumete eno stvar. Po naravi sem realist, ne ekstremist, in ne maram podtukanih zgodb. In zelo neprijetno mi je bilo, ko so na televiziji vrteli eno avstrijsko nadaljevanko, ki je predstavljala podobno življenje, kot ga živimo mi, zelo idealistično. V bistvu take stvari samo škodo naredijo naravi. Ker narava je nepredvidljiva in kruta. Tukaj začnemo zgodbo, ne? In ti se moraš temu prilagajati. Tako da vse te fotografije sem bila res tako blizu, ker takrat tudi si nisem privoščila velikih objektivov in jih nisem želela imeti, ker mi je bilo to, da čutim prisotnost živali ne čim bliže, ampak tako, kot mi je dano, mi je bilo najpomembnejše vse čas. In tudi danes, ko to razmišljam, to je pač moj pogled na te stvari. Te živalice so res tako, ko jih otroci gledajo in odrasli, tudi res, wow, ne? Ko pa doživiš potem kakšno mogoče malo bolj neprijetno stvar, ali pa mogoče takšno, kot jo, si jo nisi niti zamislila, pa to potem malo drugače. Ampak potrebno za to, da splezeš na en drugi nivo. To so vse trenutki, ko sem se srečevala z njimi, tukaj recimo medved pa se travo. In mogoče o tem ljudje celo premalo vedo, ker je res, da je medved vsejed, ampak ko ga poleti gledaš na travniku, kako pase travo, je to normalna stvar in je to za medveda zelo, za to žival in tudi za druge živali, ki to počnejo, ne, zelo koristno. On je vsejed, ja. In zelo rad seveda brska in je sladkosned, seveda. Gozdni sadeži in plodovi so na dnevnem redu. Ampak tukaj ne, ko so gor mušnice, živali zelo dobro vedo, kaj je strup, pa kaj je koristno. In v določenem obdobju arnike ne bomo nabirali, zato so vsi cvetovi odščipljeni. In na ta način se žival potem tudi nekako zdravi, zaščiti, kakorkoli.
Mravlje, to je večna tema, vse razbrskano, vedno nekaj išče. Včasih pa opazuje tudi od zgoraj in če ga tukaj gor lahko zagledate, super. To je bil primer v trenutku, ko je medvedek stezal blizu vasi na bor. In medvedka je bila spodaj, in bila je panika v vasi, in je potem trajalo to, da so ga uspavali na vrhu drevesa, spravili dol in ga dali, bomo rekli, tako pot oziroma prepeljali nazaj v gozd, ker so to pač slučaji, ki se zgodijo. Ko se pač medvedka ustraši, da se bo nekaj zgodilo, ukaže medvedku, da mora plezati. To je nagon, ampak ona je zelo, tukaj tudi vidite, ne, kako čepi mali tam zad za štorom, ampak ko bo ona dala svoj znak, jo mora medvedek ubogati, sicer jih bo dobil. In ta dobil zna biti včasih, ne včasih, vedno zelo kruto dejanje. Tako da je včasih kar težko to gledati, ampak to je narava. To je ena od slik, ki mi je tudi mož rekel, da je kar dobro, da jo vidijo ljudje, ker je nekakšen monitoring. Ta kamen na štoru je namenjen temu, da se mogoče tako po naravni poti tudi malo sledi, katere živali se nahajajo na nekem področju. Zato, ker ti poklicni lovci pravzaprav vsak dan na ista mesta gredo to tudi kontrolirati. Zdaj, če je medved velik, bo to odmaknil, če je majhen, ne bo, lisica pa sploh ne, tako da je to potem v tem smislu neko monitoriranje. To je ena od fotografij, ki je bila prepoznana kot zelo dobra, prav zato, ker zelo lepo prikazuje to naravno okolje medveda. V ozadju zastor, lahko rečemo, na levi strani bolj mravljišče in pa prostor, kjer prihajajo medvedje ven, ker rabijo to varnost tudi sami, ko prihajajo navzven, in brskanje po tleh. Tako da je to, ne, veliko je takih trenutkov. Medved ni dolgo, kar sem ga doživela, ko sem se peljala proti vasi iz gozda dol, ko ti prečka pot in seveda moraš pač s tem v takem okolju računati. V Kanadi, ko se pojavi na cesti žival, zaprejo z rampo cesto in toliko časa počakajo, da žival gre samostojno stran, ne da bi jo preganjali, pa tudi če je to 2, 3 ure. Na zadnje noge, torej po konci, se postavi, ker nekaj čuti, sliši, pa bi rad tudi videl, ker namreč zelo slabo vidi, boljše sliši in voha najbolje. Mu to pa ne uspe takoj, se pa obnaša zelo radovedno, pride malo bližje, gre še malo višje in podobno. In to je bila situacija, ko sem se jaz znašla, ne bom pretiravala, bom realistka. Na 10 metrov pred njim, ker se je dvignil gor izza štora, in to je v resnici v naravi tudi nevarno. Ker ko medved rad počiva za hlodom, za štorom, in ko se dvigne, se jasno pokaže pred tabo. Zdaj, kdo bo se bolj ustrašil, je vprašanje, ampak to je pa še bolj nevarno. V tem trenutku mora zbrati vso svojo moč, da ne povzročaš panike. In ta medved se je potem, ko se je spustil nazaj na noge, očitno počutil čisto mirno. Jaz sem bila pred njim in ko sva se takole gledala iz oči v oči, ja, kaj naj vam rečem? Najprej seveda ne veš, kaj bo in kako bo. Ampak v enem trenutku sem jaz začutila ta neskončen mir med nama. Medved me je gledal v oči in jaz njega. To mi je mož vedno govoril, ne delaj tega. Spontano, avtomatično se te stvari zgodijo v naravi in to so trenutki, ki se nikoli več ne ponovijo. V resnici je to nekaj, ko rečeš, da ti je Bog poslal. Tako, prav zares. Ampak šele kasneje. V tistem trenutku tega ne razmišljaš. V tistem trenutku pa, če zelo dobro paziti na to,
kako se obnašaš sam, kako vpliva na to, kako se bo obnašal medved. In ta miru, ki sem ga v tem medvedu videla, ker ta medved je bil namreč tudi nagrajen na mednarodni razstavi. Ta trenutek se mi je najbolj vtisnil v spomin in zagotovo ga ne bom nikoli več doživela, prav zaradi tega, ker tudi te mirnosti, ki so jih medvedje imeli v tistem obdobju, no, to je tisto obdobje, ko je gospod Patrič pisal to knjigo in jo izdal v našem okolju. Danes temu več ni tako. Čuti se, ker je medvedov več, to nervozo med njimi. In to pa zdaj niso včasih več heti, ne? Mogoče je bil to res trenutek miru, ko sem zares, se opravičujem, ko sem zares počakala, da je odšel, ko sem naredila veliko fotografij, ko sem uživala v mesta trenutke in sploh mi ni padlo na misel, da bi šla stran. In šele vse to, kar vam zdaj govorim, sem razumela kasneje, ko sem te fotografije spravila na velike panoje zaradi razstav kasnejših. In ko sem ga zagledala pred sabo, resnično v tej velikosti, praktično, se mi je začel ta film odvijati. In to je pri meni značilno. Fotografija zame pomeni zgodbo. Zato tudi danes nisem mogla vam pokazati fotografij, ampak povedati te zgodbe. No, te zgodbe takrat so postale v javnosti tudi zanimive, prepoznavne, kakorkoli že, in želeli smo otroke malo več in javnost izobraziti in narediti malo več promocije o tem. Tukaj so sicer tipi, zgodba je dolga in ne bo zanjo časa, je pa to bernski medved, ker ga je ta ilustrator risal v naših gozdovih, tam toliko mimo grede, in se je njegov potomec v tem času, slučajno ali ne slučajno, tudi pojavil pri nas in sva skupaj tudi ustvarjala to zgodbo. Takrat sem dobila v bistvu iz Mercatorjevega, iz Mercatorja, bom rekla, ponudbo za to, da predstavim v največjih centrih po Sloveniji to izobraževalno zgodbo in predstavim medveda kot ambasadorja Slovenije, ambasadorja kulturne dediščine Slovenije, ker medved ni tretiran kot vse ostale divjadi. Tukaj vidite, seveda spodaj levo je bila ta prva razstava v Šiški v Mercatorju in kasnejše. Združene so bile z delavnicami za otroke, obiska je bilo veliko, posnetkov tudi. In vzporedno sem razpisala natečaj in zaključili smo potem to zgodbo na Mašunu z velikanko torto medvedka in z lepimi nagradami. Te podnebne spremembe, ki pa se pojavljajo vzporedno, so res včasih malo hecne. Ker sredi poletja lahko zapade toliko snega, pojavljajo se oblaki, ki jih prej nismo nikoli videli, ker sem reč, to, ta aktivnost mi je ostala iz otroštva. Ležati na travi in gledati oblake in prepoznavati oblike. Ne? To je čudovita zgodba, tako da smo temu malo tudi doma naklonjeni. Večinoma se pa dogaja tako, da tudi zime niso več to, kar so bile, da pa se pustimo presenetiti in smo na to pripravljeni. Nekako živimo na tak način, da vemo, da se to lahko zgodi čez noč in da jutri zjutraj ne smemo imeti problema, ker pač moramo funkcionirati. No, pa ti trenutki, ki se pojavljajo, se človek res včasih vpraša, ali je zdaj to prišla Islandija k nam? Ali je to zdaj kaj drugega? In ko recimo to opazujemo že 20 let in sem letos slišala prvič, da je to nek način te aurore, potem rečeš, no, glej, mogoče opaziš kaj prej ali pa kasneje, sem pa zaradi tega načina dosti slišala, da sem kot petelin, ki prezgodaj poje, ker smo vnaprej gledali stvari, ki so se potem šele čez 20 recimo let pokazale kot zanimive. Ne?
No, neskončno lepi momenti, seveda, ko odhajaš iz gozda ali pa v gozd, in veliko je takih, ampak taki se pojavljajo tudi okrog hiše. Zato okrog hiše, kjer pač moramo na nek način živeti in želimo živeti skupaj z naravo, se popolnoma posvečamo temu, nobenih gredic, pa nobenih okrasnih dreves, pa ne vem kaj, hiša, okrog pločnik, terasa in konc. Vse ostalo je pa trava in narava. No, zaradi vse te večje populacije medvedov, ki je tudi, bo nekako v javnosti, se večkrat to zdaj posluša, jaz nisem strokovnjak za to, moj mož pa velik strokovnjak za to, kjer se praktično z vsemi univerzami in tudi tujimi odvijajo te operativne zgodbe raziskovanja. Se jaz najdem takole, zagledam za hišo A2, ti pa res pride na misel, čeprav je to nekaj čisto normalnega, dnevnega, da to te kar srh malo spreleti. Ker ko vidiš to moč, ko doživiš to moč narave, ko veš, da nismo ljudje tisti, ki smo nad naravo, potem se je treba v takih momentih dobro tega zavedati. In je prav, da včasih vemo, in vidimo, da medved ni samo plišasta žival. Prav imamo tega veliko in praktično imam nek način, da vsi otroci, ki se rojevajo ali pa prihajajo k nam, dobijo plišastega medvedka. To je taka stvar, ki je pravzaprav čudovito darilo. To so noči, ko sediš zunaj. Ne zaradi lune, ampak zato, ker greš ven, ker bi rad doživel to naravo tudi v drugih urah, ne samo dnevnih, ali pa ko se voziš gor dol. No, kar se pa tiče fotografije in odnosa fotografije do vseh teh mogoče divjih živali, tukaj je bilo tudi veliko slišanega, pa tudi veliko dilem je bilo na to temo. Jaz sem se srečevala praktično z vsemi fotografi, ki so prihajali k nam, ali pa ko smo se srečevali po drugih državah. In je bilo vedno vprašanje, kdo je pa zdaj profesionalni fotograf, ne? Ta fotografija je nastala v Kanadi, moja je seveda, in tu sem doživela tisti preblisk, kaj pomeni fotograf iz National Geographica lahko. Zdaj pač moje mnenje in moja izkušnja. Vsekakor je to nekaj čudovitega, seveda, doživljati. Ko sem jaz v tem okolju bila in pač na podoben način hodila okrog, ne z namenom dobiti fotografijo, ampak ravno obratno, tako kot doma, se je pojavilo to, da je zamudil fotograf National Geographic, zato ker mu aplikacija ni prav delala, kdaj bo recimo ta kojot tukaj. In ko je moj prijatelj pokazal tole fotografijo, sem bila pred dejstvom, da jo bi on želel imeti kot svojo. Zelo se mi je to uprlo, ker sem že prej doživljala neke stvari, kako se lahko te fotografije lahko tudi kopira in podobno. To nima nobenega smisla. Zdaj, če ti živiš od tega in tako počneš, je to stvar tvoje kulture. In v resnici je vse stvar kulture posameznika. Ne ukvarjam se s tem, ali sem profesionalka ali ne. Na nek način, če prodajaš fotografije, ostaneš to. Ampak zdaj, kaj je tehnika in kako se to odvija in kaj je dobra fotografija? Prav tako, recimo, ko spoznavaš odnos do drugih živali drugod po svetu, postane marsikaj jasno na temo domačega okolja. In prav je, da se gre drugam gledati stvari, ki jih imamo doma, ker jih potem doma bolj ceniš. To je dejstvo. Velikokrat rečejo, ah, kaj bom šel okrog, se imam doma. V redu je, ampak ti izobražuješ otroke. Moraš tudi sam biti toliko razgledan,
da veš, kaj govoriš, ker lahko v enem stavku lahko poveš zelo veliko, ali pa v celem letu zelo malo. In to so stvari, ki jih nekako zbiramo v svojem življenju zaradi otrok, zaradi bodočih generacij in zaradi tega, da razumemo, kje smo in kdo v bistvu smo. In to je bila vedno en tak zaključek, kako ga zdaj vidite, ne? Naša vnukinja praktično živi tako, kot je živela včeraj, od začetka naprej, veliko oziroma stalno v gozdu, raste s tem. Jasno je, da se otroci stiskajo, pišejo s tem v medvedku in tako tudi radi zaspijo, da se sladkajo kot medvedki z babičinimi piškotami, medvedjih oblik, paste. V Špelini družbi seveda zelo radi gledajo risanko medvede kuhače, ker to je bila naša hčera velika ljubiteljica te risanke in zdaj že ona prenaša to znanje naprej. Da vedno znova radi berejo tri medvedke in da odprtih ust poslušajo Tonetove, mojega soproga, resnične pripovedi srečne kot smatinci. To je pri nas na mestu televizije praktično. Da moje izkušnje tako tudi vam lahko, hvala lepa, delim. Da se pa seveda vsi odrasli spominjamo te narodne pravljice, hvaležni medved, ki je bila meni najljubša in ko sem doživela to, da mi je medved stopil na vrata hiše na teraso sredi dneva, me gledal in sva se gledala in je bila to najboljša fotografija, tista, ki je ne narediš. Mi je samo to prišlo na misel, da sem doživela to pravljico, ki sem jo kot otrok imela najrajši. Da gledamo seveda te dokumentarne filme o plašnih, napadalnih, groznih medvedih po svetu. To tudi včasih ni prav fajn, ker je tega preveč, mogoče celo, ker veliko tega je tudi skonstruiranega, bomo rekli. Da pa razmišljajmo po svoje o tem v naravi, ki jo srečujemo. In seveda prisluhnimo medvedi novic o Sloveniji. Da pa je res čisto vse odvisno od tega, kot je rekel moj tast. Ni važno, kaj kdo pove, ampak kdo kaj pove. Zahvaljujem se vam in za zahvalo bi vam želela prenesti tale poziv, da sobivajmo skupaj po merilih narave, da opazujmo naravo, vsi jo imamo pred sabo. Sledimo spremembam, živali jih zaznajo prej kot ljudje. Spoštujmo nepredvidljivost in zakonitosti narave. In kar je najbolj pomembno, to je pa nauk mojih mam, začnimo pri sebi in to takoj. Hvala lepa. Hvala, Marjeta, in bi kar odprla možnost tudi udeležencem za kakšna vprašanja, za kakšno razpravo, komentar. Prepričana sem, da se je veliko stvari zdaj porodilo ob tej pripovedi, predavanju, ob teh fotografijah. Izvolite, mogoče vas pa spodbudim s tem, da vi, kdo od vas pove ali kako podobno živi naravi mogoče, pa se srečuje sam z divino. Mogoče jaz začnem, ker ste me res tako lepo nagovorila s to vašo zgodbo. No, mi je všeč tudi tako, da zberete ta način zgodbe. Nagovorila ste me pa zato, mogoče se predstavim, no, Tanja Možina z Andragoškega centra, ker sem jaz Hvala. sama že, ne vem, odkar se spomnim, po moje že od mladih let tudi ljubiteljski fotograf. Imam zelo rada naravo. In tako, večkrat so me drugi vprašali, pa tudi sama sebe se vprašam, a res gubim kaj trenutkov, če tudi fotografiram, in ste mi zdaj vi zelo lepo odgovorila, nekaj, kar mislim tudi jaz, no, da naravo je treba najprej opazovati in pol fotografirati in tako, no, se mi zdi to tudi ta vaš pristop, da nam te stvari tudi pokažete pomemben. Tudi jaz včasih čutim tako, ko grem, fotografiram, včasih tudi zato, ker mi je dano videti ene lepe trenutke, pa se mi včasih zdi, da tako, da je prav, da jih deliš,
In tako se mi zdi, da nas narava res veliko uči. Pa jaz vedno rečem tudi, ker smo mi pač tukaj strokovnjaki, tudi andragogi in to, da dobrega strokovnjaka na kjerikoli, pač kjerankoli področju, pravzaprav ne naredi sam šola pa izobraževanje. Pa tako, kot ste vi rekla, tudi, da mi lahko vzgajamo svoje otroke, moramo iti mi in tudi ven iz svojega okolja, da pol reflektiraš tisto, kjer si. In se mi zdi tako mogoče, da vedno bolj to dojemamo. No. Prvo, kako smo, mislim, tako mi je bilo všeč, kako realno ste prikazali, kako je narava tudi nevarna. Jaz zelo rada hodim v hribe, tudi v visokogorje in tudi gore te učijo. Mislim, da moraš iti z enim spoštovanjem tja in potem se ti odpre kakšen svet, ki tukaj v dolini sploh ne veš, da obstaja. In se mi zdi tudi tako zato pomembno, kar delajo tudi tukaj kolegice na Andragoškem centru, no, da te teme prinašajo tako med ljudi, da nam da to misliti. In nas konc koncev to dela bolj ljudi. No. Se mi zdi, bolj, ko znamo živeti s naravo, bolj tudi dojemamo, kdo smo mi kot ljudje. Tako da res hvala za to lepo predstavitev. Tudi vam hvala za ta lep odziv, ki mi tudi osebno polno pomeni, ker ga prenašam naprej in na nek način se je vedno to dogajalo sproti kot neka potrditev, da gre človek v neko pravo smer. Ker v trenutku, ko sem nehala prepričevati ljudi, da je to tako, so se šele začele odpirati dobre zgodbe. Ampak kot en diamantek, ne, tako, z malo ljudmi in to je pomembno. Vedno sem trdila, da ni fajn, da je veliko ljudi, ki jih ne zanima zraven, ampak malo, ki jih. Hvala. Morda lahko še jaz. Tudi jaz se vam zahvaljujem za to resno vdihujočo zgodbo. Sama sem tudi občudovalka narave in življenja v njej, tudi veliko v njej in sem oženjena s kočevjem, tako da sem imela že priložnost se srečati z medvedom, ampak je odhlačal. Ta srečanja meni sicer niso ljuba in jih ne želim. Raje z varne distance in ne tako pogumno v soočenjih kot vi. Me pa zanima, ali ste že kdaj doživela kakšen trenutek, ki pa je bil, kjer ni bilo jasno, kako se bo zgodba zaključila? Ni bilo jasno. To se pa zgodi vedno, ko rečeš, ne? Imam moža, ampak koga rabim, ga ni. Ne? In v resnici jaz rada sama hodim po gozdu še bolj včasih kot zdaj, zato ker mi to pač me povleče to. Ne razmišljam zdaj pa kaj pa bo, če kdo pride od kje. Ne? Ampak v resnici sva šla z možem ven in je on potegnil svoj korak, jaz pa ker moram zmeri vse videti, ne? Sem pa to malo zaostajala in pod eno rekla tako skalno pregrado, na vzgor je bil pa strm gost in v enem trenutku sem zaslišala, ja, kako se je začelo to listje valiti dol proti meni in slišam glasove, tako mi je bilo jasno, da je to medved. In ko sem se ozrla na vzgor, bila sta dva, direktno proti meni sta jo mahala. Prav kot, da bi hotla iti. In potem jaz vedno rečem, no, ne misli takrat, da gre ravno za to, da te bo pojedel. Ne? Sem to je odpade. Ampak v resnici je bilo to tako, da sem se res zelo strašila. Vse se ti zavrti, če se ne smeš, pa kaj lahko. Ampak kadar je pa res situacija takšna, je pa samo človeški nagon vprašanje. Ne? Zdaj, če imaš takrat eno tako srečo, da je to v tebi, potem mogoče gre to lažje skozi. Ampak tista dva medveda, ko sta se valila direktno proti meni, jaz sem videla, da me vidita, ne? Ker sem se ustavila in gledala kam. Zatulila sem, kolikor sem lahko, sem hotela upozoriti moža na to, da se meni nekaj dogaja. Obstala sta medveda, ampak nista šla stran. In jaz v tistem trenutku tudi ne. Ne, ker to je,
pa res v meni, ne, da ko je medved tam, jaz sem tudi. Ne bežim, ne grem in lepo prosim, ne bežite. Medved, vsaka žival tako razmišlja. Ko ti bežiš, da ti mora dokazati, da je močnejša. Tudi pes, konj, ne vem. Ne? Taka. Tako da v resnici sta se sama odmaknila. In ko ti opozoriš medveda, ne, in potem sem doživela to, da je bilo tako prav, ker ko ga ti opozoriš na se in ko te vidi, ma nima razloga, da bi te jih pojedlo. No. To je tisto tako direktno. Ne. Je pa res, da ni prijetno, da začutiš to moč, ko nimaš vpliva in to je tisto, kar ljudi plaši. Ne. Sama pa moram povedati, da se bolj izogibam z detem, hojam po gozdu, ne zaradi drugega, ampak zato ne da se mi kar naprej gledati okrog, ki je kakšen. Ker jih je veliko. Res sem recimo šla, pa sem ga videla, ko je šel čez cesto, zdaj jih je pa res več. In se nočem niti ukvarjati s tem. Kadar grem hoditi, grem tako, da tega ne razmišljam. Ne? Hvala za to vprašanje. Hvala lepa. Še eno vprašanje imam, če dovolite. Namreč te polemike odstrel medvedov, da ali ne, na kateri strani lepo dvignem roke. Kako razmišljate? Pa prepuščam možu, ki je za to strokovnjak in imamo to zelo razčiščeno. Je pa res ena stvar, ne? Bom rajši povedala v svojem smislu, ne? Ko jaz poslušam, to, kar vsi poslušamo, ne? In ko to pomeni neko neznanje ali pa ekstremizem, vemo kakšne sorte, takrat jaz predlagam mojemu možu samo eno stvar. Povabi tega človeka ali pa to gospo, naj pride k meni, živeti en dopust in spoznavati naravo na naš način. Ker ti ne moreš povedati nekomu, ki sedi v pisarni, kako to gre. Ti moraš to doživeti, zato da potem lahko rečeš, da je lahko to poplava, pa še vedno so fajn. Ni res, ker se medvedje med sabo začnejo preganjati. In potem to vpliva na človeka in to je nevarno. Zdaj pa, hvala Bogu, pri nas v našem koncu nimamo teh izkušenj v vseh teh letih, zato ker ljudje, to sem pozabila povedati, pa bom, zato ker ljudje v našem koncu in tudi zadnje vasi izjemno lepo skrbijo za to, da se tega ne provocira. Odpadke ne mečejo, skrbijo za to, da vsega tega, kar privablja živali, ni. In tudi novinarje včasih na to upozorim, ker je to prav povedati. Vedno se samo pove, kaj narobe, ne pa kaj prav. Ne? In seveda izobražujejo o tem, kako živeti z medvedi, ampak mogoče premalo direktno, tako kot danes. Super. Hvala lepa še enkrat čestitke za pogum in kar uspešno podelevanje. Hvala lepa, tudi vam ni to pogum, ja, je srce bolj. Hvala. Okay. Zdaj, če lahko, Ema, bi se že soglasila, me slišite? Ja, seveda. Ja. No, jaz pa z koroškega konca, mene je bilo to predavanje oziroma predstavitev, kakorkoli srečanje za me, res en tak balzam. Predvsem mi je seveda zanimivi medvedi, vse fotke čudovite, vse. Predvsem pa mi je všeč ta vaš pristop oziroma vaše razmišljanje o naravi, o tem, kako funkcionira. Ves čas imela v misli, ker jaz ne fotografiram, ampak seveda pri nas smo imeli tudi skupino, ko so fotografov, ko so se učili fotografirati in skrnila to povezavo, kako rada bi, da bi vas slišali, že kar se tega dela tiče. In pol smela kar skozi glavnega kolega, ko je pa skor nekako tako vi, se pravi, on, koliko ga poznam celo življenje, hodi na našo peco uršlo, slika živali, skratka, to bi si imela zapovedati, to sem razmišljala. Super! In to, kako jaz bi rada na naš konc tudi malo popeljala, sicer tule ravno zdaj medvedi ne leta toliko koliko pri vas, ampak so pa druge živali in se mi zdi, da z nekim takim odnosom do te narave bi v smislu tega spodbujanja, a ne, tudi takega razmišljanja v naravi, a ne, kako moramo
na nek način živi z njo. No. Se mi zdi, da ste res čudovite osnove nam dali, tudi da hvala. Hvala tudi vam, hvala. Je pa to, kar ste rekla, se mi zdi zelo bistveno. Ne? Sploh ni važno, ki je. Pomembno je, da v svojem okolju prepoznaš tiste stvari, ki so ti lahko izziv. Pozdravljam. Mojca? Ja, hvala lepa. Jaz bi se tudi res iskreno zahvalila za to predavanje, ker je v bistvu dalo nek drug vidik na te stvari, kot jih pač imamo vsi laiki, bom rekla, ki se s tem drugače ne ukvarjamo. Bi pa vas eno stvar vprašala in sicer, jaz, ko sem bila majhna, ne, jaz sem sicer iz Maribora in tam Pohorje, Kozjak, smo se tudi dosti gibali po naravi, bom rekla, ampak jaz vem, da so mene skos učili, bodi glasna v gozdu, glasno hodi, udarja s palcem, pa tako so živali šle stran. Razumem. Ne, razumete? Medtem, ko zdaj, ko sem vas poslušala, ste pa rekli tiho, zato da vidite te stvari, pa to je čist drug pristop, ne? In zdaj, vprašanje, kaj je zdaj v bistvu bolj pravo, kaj se je dejansko učiti otroke, ali iti tiho, da boš vse videl, ali dejansko opozarjati na sebe, zato da se ti živali umaknejo, da ne prideš v tako situacijo, ker jaz, če bi prišla v takšno situacijo, kot ste vi prej opisala, ne, jaz bi verjetno v trenutku in osivela in zbežala in ne vem, mislim, jaz ne bi odreagirala zagotovo, ne tako kot ste vi, ker sem panik po moje, kar se tega tiče. No, to je strah, tisto, ne? Sliša za medveda, kaj še ga, da bi ga srečala. Sem pa imela eno drugo izkušnjo od hčerke sošolka. Njen oče je na zavodu za gozdove bil in on je imel dosti teh zgodb v zvezi z medvedi in preko ste rekla, kako medvedka lahko res kruto kaznuje svoje mladičke. Ne? On tudi rekel, da je enkrat imel bližnje srečanje z medvedko in tremi malimi mladički, ki so v bistvu bili radovedni in so se nekako pognali proti njemu in naenkrat je on bil med medvedko in med mladički. Ne? In je tudi rekel, pač je dovolj preseben, da je obstal v miru in da ni zbežal, ampak je rekel, čakal je, kaj se bo zgodilo. Ne? In medvedka je nekaj časa samo čakala, potem pa je zakorakala okoli njega do mladičkov in jih je vsakemu posebej dala taki šamrl, ali kako bi se temu rekla, da ga je v bistvu tistega malega medvedka kar odneslo nekam. In potem jih je pobrala in so šli svojo pot, ne. Tako, tu je res lahko. Takih dogodkov je v resnici veliko, tudi moj mož jih ima takih dogodkov veliko, ne. Ko ste na začetku rekla, v zvezi biti glasen ali ne, ne. Zdaj, to je stvar odločitve, tako, ko se odločiš, ali boš s tem moškim, ali boš s tistim drugim, ne. Ampak v resnici, zdaj, odločila sem se, da bom gledala, opazovala in videla. Ne? In takrat potem si tiho in seveda, veste, tudi če si tiho, sediš nekje in gre žival mimo tebe, na en meter te ni vidi, to je grozen adrenalin, ampak to se da in nič ni narobe. Pomembno je, da doživiš sam nek tisti mir v sebi, ne? Dokler si pa čutiš v sebi neko paniko, je pa mogoče celo boljše, da ti malo razbijaš tam po gozdu, ne? Ampak to pomeni, da je boš, da niti v gost ne greš, greš rajši nekam drugam, ker vznemirjaš naravo. In ni to potrebe, jaz zelo rada rečem, glej okrog sebe. To je to, ker ljudje poslušalke na ušesa, pa naravnost. To pa ne. Ker potem pa resnično ne moreš ne slišati, ne videti in v končni fazi, zakaj si tam, ne. Tako da te odločitve, zakaj greš, kam greš, kako in kaj bi rad, ne, to pri človeku vsakem pomembne, ne. Ja. Je pa seveda te situacije, se pravim, ne, tako na nek način, vseh je bilo več, jasno. Meni je tudi na vrata od gozdne hiše prišel medved zvečer, pa sploh nisem vedela, da je tam. Ampak sem na 2 metrih noter pač bila na kavču. Ampak to so take situacije, veste, ki te krepijo, ki osebnostno rasteš zaradi tega. Mogoče to bo najbolj. To tako veselo v naravo pa korajžno. Hvala. Nič se ne more zgoditi. Res, lepo, hvala. Aha, če...
Nimamo nobenih drugih vprašanj, imam jaz eno kratko. In sicer, če je nekdo, tukaj le malo opišem svojo situacijo, gledam na lepo Ikejino parkirišče in to je v bistvu vse, kar vidim. Ne, ne sej so nekaj zelenih ribičkov v zadnjo. Ampak se mi zdi, da veliko ljudi se danes malo zaveda, da so taki meščanski ali pa imajo izkušnjo iz otroštva, da so bolj v stiku z naravo živeli ali pa tako in bi si želeli malo več tega nazaj v svoje življenje dobiti in kaj bi takim ljudem najprej svetovali, kaj naj naredijo oziroma kako naj se obrnejo, da nekako spet začnejo malo bolj prihajati ta stik ali pa v to povezavo opazovati in tako naprej. Super vprašanje. Ker je v resnici tako, da moš rad reči, recepta ni, tudi tukaj ga ni. Je pa res, da dosti krat zagledamo ljudi, ne, ki hočejo naenkrat veliko. Tudi, tudi pri drugih stvareh, jasno. Ne. Ravno tako, jaz vse čas, ko se pogovarjam z vami, opazujem to migotanje teh listov pred mano. Ne. In že to je stik. Pravi, da ga na nek način povsod najdeš. Ne. In zagotovo ima v Sloveniji pa sploh čist vsak to pred sabo. Ne. Žal mi je teh krajev, kjer so doživeli zdaj to krutost narave, po pravici pa povedano, ne, da se vpraša človek, a smo zdaj mi tisti, ki to provociramo. Veliko vprašanj praktično. Ne. In z malim je treba začeti. Pri sebi, takoj. In že, če imaš nek vrtiček na balkonu ali pa rožice na oknu, si veliko naredil. Potem greš pa še tista dva koraka do parka ali pa mogoče še naprej. Jaz nisem ljubitelj hoditi po visokih gorah. To nikoli nisem marala. Razgledal ja, visoki gora pa ni približno. Meni je veliko bolj osebno, ne, me napolni z neko energijo ta prisotnost med drevesi. In to sem od vedno čutila v sebi. Tako da je treba kar malo se sabo pogovoriti. Včasih je to težko in včasih je tudi to, ljudje nekam bežijo v teh svojih pogovorov sami sabo. Tudi to sem že videla. Recimo, veste, da sem vam naložč opisala to situacijo v Kanadi, ko sem doživela, kako ti fotografi imajo aplikacijo, točno vejo, ob kateri uri, kateri dan se sonce zaide, vzide v celem svetu, na najlepših lokacijah in samo drvijo. Pa potem zamudijo tisto, kar bi mogoče videli, zato ker temu ne bi sledili, je to pravo. Ne? Tako da je vse stvar odločitev, kako si, kaj želiš v bistvu. Ne? Je pa res, pa vas lahko tudi povabim, da me lahko kontaktirate, da se lahko z mano pogovarjate, k meni prihajajo ljudje, ker želijo tudi sebe spoznati, pa ker sem vodnica, ker delam tudi za Zavod za turizem Pivka, te študijske kroške, ker se ukvarjam s to povezavo narava, kultura, vsebine, ljudje, okolje, čisto celo življenje, je nekako postalo to moj način. In ga lahko tudi sredi noči, ko se zbudim, interpretiram. Tako da tudi, ko se učite, ko vam nekdo nekaj predlaga, predstavlja, ne ponavljati, ampak razvijati svoje ideje. Tudi tega sem veliko videla, ko so recimo učitelji spraševali, jaz bi delal, pa nimam ideje. No, pa je pa že konc, ne? Ker če tako delaš, da ti nekdo idejo pove, potem je to že obtojeno na neuspeh. Ne? In je, so te mali drobci, ko greš ven, pa to pomeni iti čim večkrat v naravo. Ali na sprehod, popoldan, ali konc tedna, po možnostih seveda. To ni samo druženje. Jaz v resnici zelo rada sama hodim po naravi. Ne? Zdaj, če bi imela 10 okrog sebe, zato da bi šla opazovati naravo, ja, samo v trenutku, če bi imela neko predstavitev, drugače pa najbolj, da ne. Hvala lepa in tudi hvala za to preteklo uro in pol. Hvala.
Vesela sem, da ste bili z nami, tudi ostalim. Hvala, jutri se spet vidimo ob 10. In tako kot smo začeli prejšnji teden z dvema gospodoma, ta teden imamo dve gospe, tudi jutri bo pa z nami magistra Anita Hrast z naslovom predavanja Upravljanje v času podnebnih sprememb. Tako da mal bolj vodenje, upravljanje in tako naprej. Tako da pisane teme in se vidimo jutri. Hvala lepa. Nasvidenje vsem in srečno. Ja. Hvala, adijo.